Prvo srečanje. Svetlobna leta pred nami je globoko v vesolju obstajala skrivnostna vele sila. Da bi našla druge oblike življenja, je poslala raziskovalce tja do meja zvezdja. Ta veličastna robotska bitja so se imenovala Transformerji. Eden prvih naseljenih planetov je postal znan v času in prostoru kot Cybertron. Med Transformerji je divjala vojna. Bojevali so se za majhne robotke Minikone. Kdor se jih bo podastil, bo postal gospodar vesolja. Toda Minikoni so imeli svojo lastno računalniško pamet. Združili so se in se uprli Autobotom in Decepticonom. Vojni ni bilo videti konca. Po mnogih žrtvah so Autoboti in Decepticoni obstali na mrtvi točki. Spoznali so, da bi zmaga zahtevala preveč žrtev, zato so sklenili premirje. Družno so zgradili velikansko vesoljsko ladjo in Minikone poslali globoko v vesolje, da zaradi njih ne bi nikoli več divjale nesmiselne vojne. Minikone je milijone let nosilo po vesolju. Končno je njihova ladja zadela ob luno, ki je krožila okrog primitivnega planeta Zemlje. Ladja se je raztreščila na drobne koščke. Minikone je razsulo po vsem planetu. Zagrnil jih je prah pozabe. Milijone let so spali. In tu se začenja naša zgodba. Živjo, jaz sem Rok. Doma sem v čisto navadnem mestu in v šoli mi gre, no ja, še kar v redu. Oh, yeah! Huh? Živjo! To je moj prijatelj Karli. Super je. In kar naprej sva skupaj. Že od otroškega vrtca. Karli je enkraten rolkar. Če bo šlo tako naprej, bo nekoč še profesionalec. To! Yeah! To je Lincolnova osnovna šola. Jaz hodim v sedmi razred. In tukaj se začenja naša pustolovščina. Spet si me prehitel, frajer. Že tretjič ta teden. Bravo jaz. Alenka, kako si? Dobro jutro, Rok. Ej, ravno se pogovarjava, kam bi šla po šoli. Gre z nama v hribe pogledat podzemsko jamo, ki so jo odkrila. Jaz nimam časa za take neumnosti. Jutri pišemo matematiko in mama me čaka doma. Zato ne sitnarita, ne in pika. Se mi sam zdi, ali pa na jo je mala vazička nahrula kot dva smrkavca? Upam, da se zavedaš, da imam dobra všesa, Rok. Povem ti, kolega, da puncem res nikoli ne prideš do konca. Glej, no, če nista to naša telebajska. Ne vem, zakaj zmer silta v punce. Zakaj nikoli ne zamete sabo Benija in mene? To je butasto vprašanje. Pusti jo. Bi res rad, da te vidi v družbi takih... gumbcev. Ja, to pa res, kot bi se družil s prvošolčki. Ja. Zase se brigajte, osla. Ha? Če niste slišali, otroci, zvonilo je. Takoj v razred. Ja, saj že gremo. No,
Tako se v glavnem začne moj dan. Precej pestro, ne? Ampak, ko je konec pouka, je čisto druga zgodba. Živimo sredi puščave, v hribih nad mestom pa stoji observatorij. Moja starša delata tam kot astronoma. Psst, hej, Alenka! In Alenka, mislim, da gleda za mano. Resno, sam važno se dela. Hej, kolega, a tudi ti komaj čakaš, da greva v hribe? Ja, sam odprava se že enkrat, da na jo ne ujame noč. Pa prav imaš. Zabava se začenja! Ja, to, pohiti, dejmo! Ujel te bom! Pohiti! Oh, je! Yeah. Oh, dajmo! Tokrat se ti ne bom pustil, poba! A se bo že nehal basat? Tvoj trapast sledilnik nese samo 500 metrov. No, zame je dober. Nikjer ne vidim, da bi imel ti kaj boljšega. Zmigaj se že, ušla nama bosta. A počakaj, ne divjaj, Beno. Se veš, da imam astmo. Hej! O, ne. No, pa sva prišla, Karli. Hudo. No, si pripravljen? Ja. Veš, da je vse malo grozljivo. Ti sam glej, da bova najdla pot nazaj. Ne teži, vse je pod kontrolo. Samo ob vrvi bova šla, pa prideva do jame. Bi pohitel, Ferdo. Tista dva sta najbrže doma. Nikar se ne deli name. Tudi jaz sem človek. Trudim se, kolikor moram. Ampak ne, tebi ni nikoli nič prav. Nehaj javka treba. Šolska psihologinja mi je rekla, da nisi moj šef. Sploh pa sem spet lačen. Poglej, moj sledilnik deluje. To je Rokovo kolo. Se pravi, da se prijateljčka potikata po tistem trapastem rudniškem jašku. Greva za njima. Meni se ne zdi pametno. Bi nehal kar naprej nergat. Kaj moram? Kaj imamo pa tukaj? Na kjero stran pa zdaj? Rekel bi, da nazaj. Vrvinama je zmanjkalo. Hej, počak mal. Sem še spomnil. Označva smer s kamenčki. Misliš, da vdelval? Pravi genij si, Einstein. Ne vem, zakaj se sploh družim s tabo. Samo nevoščljiv si mi, ker sem večji frajer. Potem se boš pa zbudil. Prej bi ti moral povedati, ampak tam se bojim. Še v klet si ne upam. Če bi manj javkov in več hodov, bi ju že zdavni našla. Super, na kjero stran sta šla zdaj? Vsega si ti kriv. Pa kaj me spet zmerjaš? Ti si me zvlekel v to lukno. Do grla sem te že sit. Če si taka mevža, se obrni in pej domov. Dovolj imam tvojega tarnanja. Še moja sestra bi si več upala. Hej, počakaj, Beno. Ne pusti me čisto samega. In v žepu imaš mojo čokolado. Jezi. Si slišal? Najbrž že keka pla voda. Ja. Ali pa imaš pač preveč bujno domišljijo. Prisegel bi, da je nekdo zakričal. Ti že veš. Ti agor po sveti. Spet nekaj slišim, ampak še bližje. Meša se ti. Poglejva, kaj bi to lahko bilo. Kam te pa nese? Ti glasovi mi ne dajo miru. Ej, Karli! Pazi! Oh, no.
Karli, a si cel? Ja, ampak kaj je bilo to? Kot bi odprla skriven predor in se znašla v tej zatohli dvorani. Poglejva. Mašinca! Kaj pa je to, presneta reč? Mislim, da nisva prva tukaj. Ja, in kar je prišlo sem, ni delo človeških rok. Ampak kaže, da je že strašansko dolgo v tej votlini. Ja. Misliš, da je kdo tukaj doma? A, takoj bova ugotovila. Če je kdo tukaj, naj se oglasi ali pa za zmeraj drži kljun. Se ne bi obrnila, Beno. Nujno moram pojesti nekaj sladkega. Ne bom več ponavljal. Nikamor ne greva, dokler ne bom videl, kaj iščeta. Kaj, če sta se zgubila kot midva, ha? Potem bomo tu spodaj za zmeraj. Prosim, nehaj. Zdaj si še mene prestrašil. Wow, tu spodaj se pa dogaja nekaj zelo čudnega. Ja, od vročine so se talile skale. Poglej tole, stopnice. Tole postaja vedno bolj čudno in skrivnostno. Poglejva še malo. Se ti dozdeva, kaj se je dogajalo tukaj, Rok? Ko bi se mele? Kot bi se tukaj zrušil neznani leteči predmet. Po mojem ne. Misliš, da bodo stopnice zdržale? Ej, Karli, previdno. Wow, wow, poglej tole. Karli, poglej to. Wow. Samo previden bodi, prosim te. Pa je to? Ne vem, ampak meni se zdi radioaktivno. Rok, ne! Joj, potres! Živa bova pokopana! Zakaj te moram zmeraj poslušati? Bi se nehal dret, samo slabš bo! Daj no, Rok, hitro se poberiva. Oh, kaj se pa zdaj dogaja? Ha? O ne, gotovo je potres. Ah, sodni dan. Oh, ujeta sva kot podgani. Pusti tisto reč, vse se podira! Že grem! Ferdo, samo brez panike. Ojoj, žarišče bo tresajo gori in tja je očel Rok. Pasti računalnik. Spet se je sesul. O, dobro. Konec je. Upam, da nikomor ni nič hudega.
O, fant, pojma nimam, kje sva. Ti sam tec. Hej, čakaj malo, tole se mi zdi znano. Hej, dečko, rešena sva, glej varu. Ti si glavni, Karli. Svež zrak. Premakni se, vse skup se lo še podre. Greva, greva, greva. Ja, ja, saj že grem. Spet se nekaj pripravlja. Kaj je ta stvar? Pojma nimam. Slušaj ta fanta. Bodita pri miru, brez panike. Alenka, umakni se. Ne gani se rok. Sicer te bo ta reč napadla. Saj enkrat me ubogaj. Pa kaj počneš tukaj? Pusti že to reč in hitro proč. Nekaj nam hoče povedati. Hoče, da skočimo nam. Ja, kot da bi ga ti razumel. Vem, da se čudno sliši, ampak mislim, da ga res lahko. Potem ga pa ubogajmo. Mogoče bomo z njim prišli na varno. To je mega! Ja, upajmo, da bo naš prijateljček ostal korak pred tisto robo grozoto. Stavim, da se je tista gora železa odpravila domov. Nima pogojev, da bi nas dohitel. Lahko ponoviš, Karli? Gre ta reč lahko malo hitreje? Upam, da je rekel ja. Mislila sem, da ga razumeš. Nekaj mojega imate. Kaj imamo? Vrnite mi to, sicer bodo posledice. No, krasno. Dal sem ti priložnost, zemljari. Ustavi se, Megatron. Optimus prvi. Optimus kdo? Ah!
vsega kriv.